Spoštovani, z ljudsko pesmijo začenjamo v Prešernovem tednu predstavitev posthumne zbirke Silve Odsepek z naslovom Odhajanje. Ko spomin poroma daleč nazaj v otroštvo, vidim v Tacnu pod Rocnom travnik in cvetlice. O vsaki je znala mama povedati pesem ali zgodbo. Naši izleti s fičkom so bili v resnici ekskurzije po naravi, po poteh literarnih ustvarjalcev, arhitekturnih in umetnostnih zakladih Slovenije. Če smo se peljali na Turjak, je že zazvenela turjaška Rozamunda. V življenje otrok in vnukov je mama Silva kar mimogrede vtkala pravo razkošje ljudskih in umetnih pesmi, uspavank in zdravic. Spremljale so nas pesmice lutkovnih predstav, kasneje tudi plošče s pesmimi slovenskega okteta. Mama in oče sta se spoznala v akademskem pevskem zboru Tone Tomšič, ljubila opero in klasično glasbo. Mojo mladost so spremljale knjige domače in svetovne literature. Domačega branja mi ni bilo treba iskati v knjižnici. Vse je bilo nekako samoumevno. Branje knjig, poslušanje glasbe, spremljanje kulturnih oddaj na televiziji in branje revij z esejskimi prispevki. Za osebne praznike in zaključek šolskega leta sem dobila knjigo s posvetilom, za maturo zbirko slovenske poezije Živi Orfej. Na policah je bilo vse polno knjig, ki sta si jih darovala mama in oče s posvetili v izbranih besedah. Nikoli pa nismo vedeli, da je mama že kot deklica pisala pesmi. To sem zvedela iz zelo lakonično zapisanega življenjepisa, kakor ga je hotela napisati sama in je objavljen v zbirki. Zato ga nisem v ničemer spreminjala. Vse delovno obdobje se je Silva Odsepek predajala poučevanju slovenskega jezika in književnosti. Mnoge generacije učila zborne izreke in jim privzgajala ljubezen do jezika. Z učenci in študenti se je zelo dobro razumela, zato so jo radi obiskovali in jo vabili v svojo sredo.
Mama se je pridružila različnim ustvarjalnim skupinam pri univerzi za 3. življenjsko obdobje, tudi literarnim, šele ko se je upokojila. Najprej v Ljubljani, kasneje v Domžalah. Objavljala je v literarnih zbornikih seniorjev, njeno ustvarjanje nas je spremljalo tudi doma, saj jo bo s posebnih priložnostih vsem družinskim članom napisala duhovite in pomenljive prigodnice. Prvo zbirko Pisan šopek je objavila leta 2008. Predstavitve prve zbirke so se udeležili tudi njeni ljubi učenci, zato sem za današnjo predstavitev izbrala prav sliko z njimi. Z te predstavitve. Druga zbirka moje mame Silve Odcepek je predolgo čakala na izid. Ko je še lahko obiskovala literarni krožek Univerze za 3. življenjsko obdobje Društva Lipa Domžale, so članice pisale pesmi in sestavke z določeno dogovorjeno temo oziroma na izbrani naslov. Takih pesmi je kar nekaj, večkrat je taki pesmi dopisala tudi haiku. Z ustvarjalkami je ostala v stiku in sodelovala s pesmimi še potem, ko zaradi bolezni ni mogla več osebno priti v Domžale. Ohranila je vedrino, čisto misel in veselje do pisanja. Doktorica Marija Stanonik je iz zajetnega snopa listov izbrala pesmi in jih razporedila v razdelke s pomenljivimi naslovi. Spremno besedo je napisala že 20. decembra 2014, čez dober mesec pa se je mama poslovila za vselej. Ostal mi je zapis v elektronski obliki, v katerega do lani jeseni nisem mogla dopisati zadnjega razdelka z naslovom Starost. Ta se je potihem dokončno prikradla tudi v moje življenje, zato mamine pesmi zdaj laže razumem. Mama v svojih zelo težkih življenjskih preizkušnjah in osebnih doživetjih ni govorila, zastrto jih je ubesedila v svoji poeziji. Silva Odcepek nas je vse svoje življenje bogatila s svojim delom, poštenostjo, pravičnostjo, humanizmom in svetovljanstvom. Končno se lahko poklonimo njenemu ustvarjanju v poznih letih, prisluhnimo ji z recitalom, brez ploskanja, prosim. Objem stihov. Ko vse potihne, me čakajo stihi. Objemajo misli, me božajo in bodrijo. Razvrstijo se v pesem, jo zaokrožijo in poletijo. V meni je pesem. V meni je pesem visokih gora in zelenih dolin, pesem bistrih potokov, šumečih rek in prostranih ravnin. Navdihne me pisano cvetje, samotno drevo, žitno polje in spev bolečin. V meni je pesem, ki je sreča in dragocen spomin. Odmev mladosti. Kadar odstrem zaveso preteklosti, se kakor odmev znane melodije prikradejo spomini. Vidim našo hišo, vijolice pred njo, a že se podoba razblini. Slišim očetov resni glas, sestrin smeh in materine besede. Potem se kot težka mora začne 4-letna vojna. Povsod puške, vojaki. Pouk v tujem jeziku.
Slišim vdovin jok in vidim žalost v očeh. A glej, konec vojne prinese mir, svobodo in smeh. Toda v mladost je že minila, odšla je po drugih poteh. Vrisk in smeh, odmev mladosti, starost se približuje. Slana, jutranje sonce posije na lesketajoči se grm. Slana ga polepša in posrebri. Taščica se skrije van in nežno zagostoli. Zimsko jutro. Sama sem v sobi. Zunaj tiho sneži. Zapleten se v misli in sanje. Pogreznem se vase, a zunaj sneži, sneži. Kje je plomlad, kje je sonce in cvetje? Le zima je zunaj, je v srcu in v mislih. In zunaj sneži, sneži, sneži. Čista reka. Bistrica teče in se zaganja v breg. Hitra je, čista, da nam privabi na smeh. Vir življenja je, radi jo imamo, nočemo, da se utopi v smeteh. Nama katica, veselo srce najno, kak bom nama spevala, o žalosti ne morem. Prva moja žalost to, kaj starega oča ne imam. Druga moja žalost to, kaj staro mater ne imam. Tretja moja žalost to, kaj bratje so mi umrli. Četrta moja žalost to, kaj ljubi moja odhaja. Nejdi, ljubi moj, roba, čo ti življem. Nejdi, ljubi moj, kar roba, čo ti življem. Notri ti zašila bom, sonce, mesec, zvezde. Notri ti zašila bom, sonce, mesec, zvezde. Sonce, da ti svetilo, potem najlam nebi. Mesec, da ti sveto, v toj temni noči. Zvezde, da ti svetila, da ti mesec zajde. Zvezde, da ti svetila, da ti mesec zajde. Somrak. Živimo v somraku časa, hlepimo po soncu, iščemo dan.
Veselje prežene misli iz mraka, da poiščemo pot in prispemo na plan. Odpirajo se nova obzorja, nove misli in želje začnejo nov dan. Bilo je včeraj in bo jutri, pa tudi danes je. Oglato. Oglato ogledalo se posmehuje stene. V njem zagledam oglat obraz in oglat nasmeh. Oglata misel se skrije v oglat posmeh. Kaj sem? Preprosto sem, verjamem v srečo, če jo najdem. Nisem izbirčna, živim skromno, v bogastvo ne zaidem. Ljubim naravo, knjige in pesmi, taka tudi pojdem. Pajčevina. Predem tanko pajčevino svojih misli. V njenih zankah iščem besede, da jih okrasim z rosnimi biseri. Prepletem jih s svojimi željami in jih kot nevidne niti pošiljam tebi, da jih sprejmeš ali zavrneš. Svetloba v očeh. Kako sva se srečevala včasih z nasmehom in svetlobo v očeh. Hitela sva skupaj proti soncu, uživala srečo, radost in smeh. Zdaj so koraki počasni in težji. Ostala je le svetloba v očeh. Guba. Na obrazu se pojavi kar tako, iznenada. Sprva se smehlja in dobrodušno gleda v svet, potem jo skrb poglobi in raztegne na stran. Nesreča jo podaljša in utrdi za vselej. Obraz je drugačen in bolj zrelo gleda v dan. Nitka. Čas prede srebrno nitko pozabe, ovije nas z nitko upanja in preprede z nitko minulosti. Bodi sonce drugim. Postani sončni žarek, ki na zemljo se spusti, da prebudi cvetico, ki v rosi zadehti. Postani sončni žarek, ki veje pozleti, da poboža ptico, ki k nebu poleti. Postani sončni žarek, ki v izbo prihiti, da poljubi dete, ki v sanjah se smeji. Postani sončni žarek in pojdi med ljudi, da jim prineseš srečo, preženeš vse skrbi. Сія, сія, сонце, ой, сонце румяно, како вам сяло сонце, все змирай жалостно. Зют, згодай, коль грім теклит, йокайо, би рада шаля
Sonce pozno doli gre, pastirci trnajo, domov bi radi gnali, pa črede nimajo. Iskrena hvala vsem, ki ste se udeležili nocojšnje predstavitve pesniške zbirke Odhajanje avtorice Silve Odcepek, tudi njenim nekdanjim učencem. Posebej se zahvaljujem gospe doktorici Mariji Stanovnik, ki je pesmi izbrala in dodala naslove razdelkov in zbirko strokovno vrednotila. Njen zapis je objavljen tak, kot ga je zapisala leta 2014. Nocoj je ni z nami, zato ji bom zahvalo in zbirko prenesla osebno. Zahvaljujem se članicam Društva Lipa Domžale, ki so spremljale predstavitev z recitacijo in glasbo. Najprej gospe Mariji Dodič, članici Literat, potem kitaristki Ireni Kokal, mentorici študijskega programa Kitara, in pevki Jasni Medved, mentorici študijskega programa Pevski zbor, vse pri Univerzi za 3. življenjsko obdobje Društva Lipa Domžale. Posebej se moram zahvaliti predsedniku našega društva Lipa, gospodu Marjanu Ravnikarju, za vso pomoč, nasvete in podporo. Madnica, hvala. Prijetno je bilo danes poslušati te zbirko pesmi, ki so jih bral vnuk, čeprav razloga, ob današnjem, ob mesecu kulture. Doživljanje tvoje mame, ki je bila tudi članica našega študijskega programa, literarnega študijskega programa, in da smo delček tega slišali, njeno ustvarjalnost, njeno pisanje in pa delček tudi v uvodnem govoru Manica nekoč, kako ste preživljali tiste čase, ki verjetno niso bili lahki. Hvala za povabilo, pa hvala za to predstavitev. Čisto na koncu ne smem pozabiti zahvale možu Sašu Perdanu, ki je omogočil, da je zbirka izšla. Najlepša hvala, ker ste bili tukaj. Do zbirke lahko tam v predverju pridete. Vabim vas pa še na kratko druženje z nekaj soka pa nekaj prigrizka. Hvala lepa. Trudila sem se, Kolikor ste lahko. To je razumljivo. To je razumljivo. Kako se vam je zdelo? Pa ni bilo predolgo. Čisto